Vlada je z 9 glasovi za in 7 proti potrdila sporazum, ki ga je ministrica Kolar-Celarčeva sklenila z zdravniškim sindikatom Fides. Ministri iz vrst Desusa in SD sporazuma niso podprli, kar kaže, da je vlada na resnični preizkušnji. Medtem ko premier Miro Cerar trdi, da je vse v redu, pa so predstavniki Desusa s predsednikom Karlom Erjavcem na čelu danes medijem pokazali pravo sliko. Vlada je danes dokazala, da odločno stopa po poti sprememb, sprememb na bolje. To smo državljanom obljubili in zato to delamo. V stranki Desus smo mnenja, da je ministrica za zdravje prekoračila dogovor, ki je bil sklenjen na koaliciji, medtem ko predsednik vlade in tudi ministrica za zdravje pa mnenja, da so spoštovali dogovor iz koalicije in tudi vse dosedanje sklepe vlade. V Desusu so mnenja, da parafiran sporazum posega v sistem plač javnih uslužbencev in da bo favoriziral le določene javne uslužbence, ki imajo že tako dobre plače. Parafiran sporazum po Erjavčevem mnenju pomeni le reševanje materialnih skrbi zdravnikov, ne pa slovenskega zdravstva. Sedaj je seveda odgovornost predsednika vlade, da nadaljuje zastavljeno pot in da se tudi izpogajajo sindikati tako javnega sektorja kot tudi Fidesa v takšni meri, da bomo lahko tudi sprejeli ustrezen interventni zakon, ki bo usklajen s socialnimi partnerji in ki bo omogočil pravzaprav dokončen sprejem tudi proračuna za leto 2017. V stranki Desus so se dogovorili, da bodo interventni zakon podprli le v primeru, da bo ta usklajen s socialnimi partnerji. To pa lahko pomeni velike težave za izvrševanje proračuna za leto 2017. Predvidevamo lahko, da stranki Desus in SD tudi v državnem zboru ne bosta zagovarjali takšnih potez vlade, kar pomeni, da bo vlada preglasovana. In če tam seveda stvari ne bodo usklajene, potem je za pričakovati, da bodo zadeve padale. In če bodo padle v državnem zboru, potem vemo, kakšen je scenarij. Tukaj ni treba biti, ne vem kako, vešč. V koalicijski pogodbi je bilo upokojencem namenjenih 40 milijonov evrov, da bi zagotovili regres za vse upokojence. Namenili so jih le 18, tako da regresa ne dobijo vsi. V Desusu poudarjajo, da se koalicijska pogodba ne izvaja. Bojimo se, da pot, po kateri stopa predsednik vlade, ne zagotavlja, da lahko koalicija preživi. Kot trdijo v Desusu, tudi ni razčiščeno, kaj je sploh bilo podpisano med predsednikom Fidesa Kuštrinom in ministrico za zdravje. Saj to vsak razlaga po svoje. Nihče, niti premier Cerar, pa se noče opredeliti, koliko bo ta sporazum davkoplačevalce stal.